Ker o živalih, ki jih v Sloveniji v stanovanjih ne srečamo ravno pogosto, nasprotno, prej jih hodimo obiskovati raje v živalski vrt. No, Nadja Potočnik, lepo zdrav, čisto za začetek. Dan. In vi imate v svojem stanovanju opice. In to ne samo eno opico, imate štiri opice. Ja. V bistvu, zakaj ravno opice? Ja, ker sem to že od malih nog, kot otrok, že stalno začno veselje imela, ko sem živalski vrt obiskovala vedno pri opica. In za mene je to najbolj zanimiva in najlepša žival. No in kakšne vrste opice pravzaprav imate? Imam pa mačoretke in belo nosko. Odkot te opice izvirajo, da bi povemo natančno, kje sicer živijo? Mačoretke izvira iz Azije, belo noske pa so iz Afrike. In kakšen temperament imajo pravzaprav? Ja, ta manjše, zdaj na primer, mačaretke, one so zelo divje živali in se bolj družijo v krogu družine. To skupina bolj živijo. Tako da jih nemamo na človeka ne prav navaditi. Ne. Jaz sem te kupila v Nemčiji, v Krefelde, to je ena gospa, ki praktično ona živi, se preživlja z opicami. Ona ima po 30 komadov, včasih še poveč. In jih tako potrede mačaretke, naprimer, ona vse v skupine potem prodavlja. Zdaj, mojo skupino, naprimer, ona jih je imela 4 leta in je samo enkrat mlade imela. In zaradi tega jih je potem ona dala celo sklopino v stran s prvimi mladički tudi. Sicer, koliko je življenjska doba opic? Zdaj, naprimer, mačaretke, ona ata, samčke, naprimer, oni so do 16 let. Samičke pa so 12-13 let, ker to pa je povezano z tem, ker te samičke praktično one se dvakrat na leto parijo. Nosi pa po 5 mesecev in zaradi tega samička prej umre, ker je izčrpano telo, ne more tako dolgo živeti. Samček je dosti duže. Kaj pa zdaj sneguljčica, ta večja belonoska naprimer, ona pa je lahko do 60-80 let stara, kada, me lahko preživi. No, tudi sežeta, kako se sicer opice ujamejo v stanovanju z ostalimi živalmi? Zelo dobro, moram reči. Sem presenečena zelo. Zdaj, naprimer, s tem črnim našim čikotom, tega ona jaha, on njo, in se strašno dobro zastopi, da edino z mojo ta malo, kaj imam tu, našo Džodžiko, razvajeno, ker ona je tudi precej freh, in z njoj pa se malo tepeta. Ampak se ujamete, ne? Ja, ujamete, samo sneguljčica gre, kar je jeze, ona je rada jeze. Ona pride, pa jo za uho potegne, pa jo za rep, pa jo v bruh stigne. In svega pol se tega ona ne pusti, te pa za njo čapne, ki bi jo vedela, ne? Samo drugače pa tak, mora pa stalno ide k njej kletki, pa se te... Tak, če je v kletki, se primeta, pa se ljubčka da. No, pogledajte, mnogokrat zasledimo razni otroci pravijo, opice pa lepo imetne, opice bi pa jaz tudi imel, ne. Se strinjate s tem, da je pa opice konc koncev zelo, zelo težko imeti doma po svoje, ne? Ja, jaz bi rekla, dobro, opica je interesantna, je lepa žival, samo s tem je zelo dosti skrbi, dela. In to ni za vsakega. Za otroka pa sploh to ne bi jaz priporočala, da bi, naprimer, zdaj starši rekli, bom kupil mojemu otroku opico. Ker to je neodgovorno od staršo tudi, ker otrok se ne more z opico tako igrati, on to vidi kot igračko. To pa ni igrač, da je živo bitje. V prvi vrsti pač, ja. Moraš imeti veselje, ne? Moraš imeti zelo veselje, ja. Ker to ne more tudi vsak človek se zdaj s tem ukvarjati, potrpljenje moraš tudi imeti. Ker ti res dosti časa pa potrpljenja rabiš, da si jih sploh navadiš na sebe, da k tabi pridajo sploh prvo kratke. To je težko od začetka, ker to je praktično to divja žival, ne? Živijo, ja, narave in rabijo oni dolgo časa, da se na tebe prilagodijo, sploh da se na tebe navadijo. Poglejte, Nadja Potočnik, mogoče lahko pišete vaš delovni dan, kako se ukvarjate z opicami, od jutra do večera? Moj delovni dan se začne zjutraj že z opicami, ko najprvo jim je prepravim hrano in to 4 različne kreseline. Naprimer, opice moramo reči, je kot mali otrok, kot dojenček, ker oni jejo dojenčkovo hrano. Ja te jim to dam, te jih počistim, ja te grem z mojimi kužekami dol, te še imam enega papagaja, tega tudi treba očistiti, pa mu hrano, bolje popovdne, že hitro, do povdne, hitro mimo,
Popovdom ono že spet moj opicam te jeste na rede sadja, verčina na režem, pol pa mučka ne krompije tudi rada jeo keksa. No. Ja te pa že tudi moraš tudi spet papir menjat, kaj jaz imam vse posod v kletka papir notri, kaj to je bolj čisto, lahko hitro menjam. Ne? No, veš čas govorijo, da so opice v stanovanju, jih daj spustite ven, je varno. Do starša jih nisem ven spustila, pred amali verjetno nikoli ne bom, ker ono so prežive. Ona bi mi vyšla, ker pri nas so tudi dosti drevja gore v Nemčiji, kjer jaz živim, in tako jih ne bi več dobila. Pri Sneguljčici pa upam, da mi je enkrat tak dač imela kot kakega kužeka, kam je lahko vse posod sabo nosila. Ker jaz že treniram na vrbico in bo bom začela, da bo pleničke tudi dobila, tako pa jo malo oblekla, kako oblekca, kam te lahko še šla. Se pustijo za to? Ja, ja, ja. Gospa Nadja Potočnik, mislim, da sva povedala malce tudi kakšno drugo zgodbo, kar se tiče opice, da mogoče bojo zdaj nekateri le uvideli, da opice pa niso za vsako stanovanje. Ne, ne niso. To že moraš imeti stanovanje, ker moram pa reči, kaj je zdaj pri opicah tudi, kaj ni dobro, ker one imajo svoj duh. In ta vonja dobiš ven. Jaz sicer vsak dan čistim po parkrat, pa imam ekstra take stvari, ko pošprejam, ne. Da bi ti si von skraj in tega ne dobiš več, da imaš to enkrat stanovanje in dobiš ven. Posebno bi mađaretka, ker mađaretka, ona praktično ki leti tam, ona se spusti. Ja. In ona dosti, mađaretke imajo na vano, naprimer, ona strašno dosti lulajo. In ona tudi, kaj bi to, magirajo. Ker ima moram stalno take hlot tam, praktično drevico notri. In to ona kak friško dobijo, oni tudi zglodajo, se luknice naredijo in se gor polula. Ker oni morajo svoj duh imeti. Takole bo rekla za konec pogovora, srečno pot nazaj v Nemčijo, hvala tako vam, kot seveda vsem vašim štirim opicam. Najlepša hvala. Torej, hvala za pozornost in seveda bomo rekli, mogoče boste sedaj na opice gledali tudi z druge strani in mogoče prej dvakrat premislili, ali jih boste imeli v svojem stanovanju ali ne.